Vážená jeho excelence, pane velvyslanče Slovinské republiky v Praze, Aleši Balute. Vážený pane starosto Ivane Molane se svou vzácnou delegací města Brežice, milá kolegyně Anito Veršec se svými učiteli, milá Elizabeto a Drago Kryžanič, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Spoštovani ekscelence, gospod veleposlanik Slovenske republike v Pragi, gospod Aleš Balut, spoštovani gospod župan Ivan Molan z svojo dragoceno delegacijo mesta Brežice, mila koleginja Anita Veršec s svojimi učitelji, mili Elizabeta in Drago Kryžanič, gospodje in gospe, milí gostje. Dovolte mi, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal na dnešním slavnostním večeru, který je věnován našemu partnerskému městu Brežice. Dovolite mi, da bi vas vse zelo prisrčno pozdravil pri današnjem slavnostnem večeru, ki je posvečen našemu partnerskému městu Brežice. Scházíme se zde při mimořádné kulturní a společenské příležitosti, která nese hlubší význam než jen prosté setkání. Představujeme především symbol přátelství, porozumění a spolupráce, která nás spojuje již dlouhých 23 let. Toto přátelství nás obohacuje nejen kulturně, ale i lidsky a stalo se základem vztahu, na který můžeme být právem hrdí. Srečujemo se tukaj pri posebni kulturni in družbeni priložnosti, ki nese globok pomen in ne samo srečanje. Predstavlja predvsem simbol prijateljstva, razumevanja in sodelovanja, ki nas povezuje že dolgih 23 let. To prijateljstvo nas obogatuje vse, ne samo kulturno in ljudsko, ampak je postalo temelj odnosov, na katerega smo lahko vsi ponosni. Naše spolupráce se odehrává na 3 krásných rovinách. Mezi městy samotnými, mezi našimi hudebními školami a také mezi základními školami. Každá z těchto rovin představuje pevný most mezi našimi národy. Most postavený na vzájemném respektu, tvůrčím dialogu a společných hodnotách. Naše sodelovanje se kaže na 3 ravneh: med mestim, samotnimi mestoma, med našimi glasbenimi šolami in tudi med osnovnimi šolami. Vsaka iz teh ravni predstavlja trden most med našimi narodi, most, ki je postavljen na skupnem sodelovanju, spoštovanju, kreativnem dialogu in družbenih vrednotah. Dnešní večer, věnovaný Slovinsku a hlavně Brežici, nám nabízí pestrý program. Krátký film, který nás zavede do vaší země, vystoupení slovinských učitelů, výstavu fotografií a v neposlední řadě také ochutnávku slovinských vín, která nám připomenou, že kultura není jen hudba, odraz a slovo, ale také tradice a pohostinnost. Današnji večer je posvečen Sloveniji in nam ponuja pester program, kratek film, ki nas popelje v vašo državo, nastopanje slovenskih učiteljev, razstava fotografij in na konec tudi degustacija slovenskih vin, ki nas spomnijo, da kultura ni samo glasba, slika in beseda, ampak tudi tradicija in gostoljubnost. Dovolte mi vyjádřit svou upřímnou radost, že záštitu nad dnešním komponovaným večerem přijal velvyslanec Slovinské republiky v Praze, jeho excelence Aleš Balut. Je to pro nás velká čest a důkaz, že spolupráce mezi našimi národy má pevné místo nejen v místních společenstvích, ale i na diplomatické úrovni. Dovolite mi izraziti svoje iskreno veselje, da je pokroviteljstvo na današnjim sestavljenim večerom prejel gospod veleposlanec Slovenske republike v Pragi, gospod ekscelence Aleš Balut. Za nas je to velika čast in dokaz, da sodelovanje med našimi narodi ima globoko mesto ne samo v mestih in družbah teh mest, ampak tudi na diplomatični ravni.
Najprej en lep dober večer, dobrý večer. Ja se omluvam, ne mluvim je česky, ale učim pomalo. Se učí. To ste razumeli verjetno tudi Slovenci. Dragi Slovenci, mili Češi, mogoče samo par besed zahvale za to, kar delate vsa ta dolga leta, ker povezujete dve mesti, eno slovensko, eno češko. Takšnih primerov je seveda veliko, ko se povezujemo na ravni mest, in vse te primeri kažejo, da je sodelovanje med narodoma, dejansko obstaja in da obstaja na eni ravni, ki lepo dopolnjuje to, kar delamo na politični ravni, na diplomatski ravni, na ravni gospodarstva. Takže moc zdraví všechny Slovince, Čechy tady a je moc rád za to spolupráci Slovinců a Čechů na úrovni měst. Ale také to ukazuje, že spolupráce je možná i diplomaticky, kulturně, na všech možných úrovních. Seveda, vsi delamo vsak svoj del posla, če tako lahko rečem. Každý dělá svoji část práce. Ampak kar delamo mi je mogoče uradno, kar delate vi je lepo. Co děláme my je oficiálně, co děláte vy je hezké. In najlepše je, ko pridemo na takšne dogodke, je seveda zelo lepo videti, kako se ljudje družijo, kako uživajo med sabo, kako se spoznavajo preko razstav, filmov, koncertov. Když přijdeme na takovou příležitost, tak vidíme, jak se lidé setkávají, jak sdělí mezi sebou filmy, různé aktivity společně. S tem delate na ta način, ko se spoznavate, je tudi naše delo na diplomatski, politični ravni veliko lažje. Když vidíme, jak se mezi sebou poznáváte, tak i pro nás na diplomatické, politické úrovni je práce o hodně lepší a jednodušší. Tako da dejansko si vi sami, ki to delate, zaslužite en velik aplauz. Tak i vy sami, kteří to děláte, si zasloužíte velký potlesk. Vážení a milí domácí, ještě milejší a váženější hosté. Spoštování domácí in še bolj spoštování gostje. Já bych chtěl poděkovat organizátorům za nápad a uskutečnění tohoto večera, který doufám prohloubí ještě naši spolupráci a přenese duch přátelství i na lidi, kteří jim ještě zasaženi nebyli. Zahvaljujem se vsem, ki so organizirali ta dogodek in upam, da bo se ta duh prijateljstva razširil in dotaknil tudi tistih, ki se jih še to ni dotaknilo. Dnešní doba velice přeje tomu, aby mezi lidmi panovalo nepřátelství, aby se pro něj hledaly stále nové důvody, nové záminky a aby nás ničila věčná netrpělivost. V današnjem času se zelo pogosto srečujemo z nepotrpežljivostjo in določenimi pritiski, ki nas delijo med sabo. Aspoň vidíme názorně, o kolik víc si musíme vážit těch, kteří věnují svoji energii rozvoji přátelství. Děkuji. Tako vidimo, da je potrebno še bolj biti hvaležen za to in tem ljudem, ki skrbijo za sodelovanje in prijateljstvo. Stric, kaj pa delate? Strašilo vam postavite, da ne bo Evropi vso pšenico ta odnesli, ne? Trubek.
Kamo te pa tu za toršico? Ta pa ni skapil. Ta pa ni skapel, ne? Ta pa z Bizeljskega, veš, moja sestra je. Samo že dolgo v Ljubljani živi. Kaj veste, kaj so groblje? Grablje? Kaj pa so to grablje? O, presnete grablje! No, zdaj ste pa toršico videli, kaj so groblje. Groblje so pač groblje, ne? Ta tovariš je pa hud? A ni na tako hud, ko se dela. Pa zdaj pa že žetva te, mi pa še seno nismo pospravili. Z opanke papuču. Vidiš, tu so te ručke, tu. Tu je ena ručka, ta ne pa druga, pa vrtita dva. Ja, ko moram jeti pa se zmeniti, ko treba poke zapraštimati, jesti pa tu. Seveda, kaj pa ti moraš kušto imeti dobro, jaz pa dobro pijoče praštimati. Dobro jutro. Pijte, pijte. Dobri ste, lepo ste točno prišli, pridni ste. Srb klepli, pa malo ga abcigaj, pa ne tetke. Pa ima je velika, bo tam mogli se fejst obrniti. Doliko pa ne bo nič. Po strani bojka me bolj počošava, ki so mlode še. Pa ni res. Ti si bila ta, zato si zadja. Pokažu tebi. Nisem jaz! Nisem! Pa nisem jaz! Tu je Razan napravila! Razan, ne jaz! Ja! Joj, prokleta lastika me je popistila, pa mi hlače daj grejo. Zdaj pa nimam dobene špage, se boj, kap si jaz tu povezala. Kdo te je pa tu večil? Ljudi božji! Kaj pa tu je? To pa ni res. Poglejte, pa na Hrvolevi jivi pa ne raste samo žito, še nekove gačice so se te našle. Zdaj smo heroka, poglej, ko sem se vrezala. Kaj je kje v bližini kakaj rumpla ali trpotet, pa da veži si gor na rano. Joj, če ni tega nekjer v bližini, pa se malo popiškaj, veš, tako smo mi v Dubovi delali, pa ti odmah boljše. Ja. Ne nori, Janža, prinesi malo šnopsa pa polij. Ja, fej. Ne bodo crne. Ajde, neće odbehlo, kada? No, pa en šluh pa gor, če ti. Daj mi še en požirek, da mi ne bo slabo. Koga pa druga? Dobro, ne? No, vredi. Jaz pa mislim, da ni tu, nego kjera bo večji stopnja žela. Jožeta, ne se ne stiskaj mami. Tam pojde do tete Tončka, pa ji pomagaj prinesti jesti se, dok bomo k moj liku. Bog daj srečo. Bog ti srečo. A mi pa nismo dosti dobri, da bi bili vabljeni v žetvo. Zdaj so bile ene, drugi bo ta vajina prišla na vrsto. O, ka ste že fertik? Prepelica že poje, še niči rumeni, dekleta se zbirajo, zjutraj obeni, ko pa je ura 5 zvečer.
A, se vidi, da je gospodar zadovoljen, ti kusta zdaj bo dobro. Čano libunja. To je zasoklo. Ajde, prišlo Božja roka. Spravte pa zmlatiti. I krove ste že naposli, vzamte si. Zdaj se najele, je bilo dosti, evo, zdaj pa še pustega kolača. Kaj so pa tam nam napravili? Poglej, kaj so postavili, sramota! Koga? Mene ste to naštimali? Bom jim že jaz pokazala, kaj me vas briga, daj sem jaz ženila. Da sem vas dobila, bi vas na kol nabila. S teboj se pa ne bom ženila. Te bom pa le vižgola. Pridta. Zbogom! Zbogom! Stokrat vam poklonaj na račun, bom pa prišla jutr. Bože! Kom pa mi dva gremo? Kom? Tam. Kom tam? Tam. Gremo. Pokle sem pa ostala s tem revnim detetom soma, pač se je zgodilo, kaj se je zgodilo. So me te hrvoljevi ljudi vzeli k sebi. To je stvarno hrvoli, to so ti tak fini ljudi. I tak si ti sirotica ostala sama. Djali smo v kupice, kad se bo lepo posušlo. Bog da je dobar dan. Pogleda pa zamela, una dva, kad bo samo počinila. Ubje, zdaj pa gremo počas Božjo pomočjo. No, da vam pa stučo. Točka, pa gdje to je? Gdje to hrovno tengo na to desko, deni kako se bo ljudi zalučili? Ja, pa ne gazda prvo odreže, ne? Ki pa je? Svet križ Božji. Dobro. To bi bilo dobro, da do fiškala, kako boste vse zritali v Košešika. Čujte, Jaža, pa Pepa i ja se volimo. Jaža, zdaj je pa došlo vreme, da se bomo poslovili i Pepa, i mala Jožica i jaz. Z Bogom. Ajde, dekleta moje. S Bogom. Adijo. Bogom. Hvala Bogu, da so prišli. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Evo ga, drage moje, to je pa zdaj naš dom. Bog diga, levajte bližje. Bog daj. Bog daj.
Bogdaj ga. Bogdaj. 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 Ne pridite bližje. Pa smo prišli. Lepo. Ne vem, kaj to že par noči nič dobro ne spim, pa čujem to juškanje, pa popevaje. Zagvišno se pubje pripravljajo za ajnrukanje. Mama, kaj si rekla, na kaj se pripravljajo mladi pubje? Ajnrukanje. Kaj pa je tu? To je pa ena taka nemška beseda, težko je povedati, ja. Ena nemška beseda. Domovina zove. Siva suknica, svetla sabljica, to bo moja ljubica. Ali to je tako dolgo, kaj me nemaš pozabil? Ne, že kaj, veš, da te nem pozabil, bajko, meni bar. Tale grožna jesen je že pele zdaj. Boš? Ne. Dobar večer. Dobar večer. Dobar večer. Oho. Čujem. No, kaj ste čuli fazane? Mi se boste sigurno kaj stavili, ki bo treba odtočiti in nazaj prtočiti. Pa da se ne boste delali zramota, ne boste brez pišico prišli na štacion. Tisti, ko imate dekleta, jih boste imeli s seboj, tisti, ko jih pa nimate, boste se pa znašli. Še en keden civila, pokl pa z Bogom, moj dragi dom. Neža, čakaj me, pa piši mi. Joj, Mati Božja, so že te, zdaj boš pa res mogel jeti od doma. Meno Očeta in Sina in Svetega Duha, naj te merka angel varuh. Kaj? Kjer pa je to, da jaz nič ne vem za Janga? Lenčka, zdaj še ne vem, komu si ti dala pišic.
še majhen bil, sem bil prav vesel, sem več bardi, katero pesem pel. Zdaj se minulo je, nič več pil ne bom. Zdaj ni več moj ljubi, dragi dom. Hiša očina, ljuba mamica, oh, da videl bi še enkrat oba, da videl bi jo spet. Zapel, da bi jo videl.
tak jer sem doma, je vidit veselo zabil, predatul je prisveta in tam jih ne bo ni našel nikjer, od tule, kjer sem doma. Slovenija, od Boga, Boga tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Slovenija, naj tebi pisem poje, ne išči sreče drugod kot le Bravo. Spoštovani, dragi prijatelji, nocoj smo skupaj ustvarili nekaj posebnega. Ko z glasbo odpremo srca, meje izginejo. Ostane le povezanost. Prav takšna povezanost nas že več kot 20 let druži z osnovno umetniško školo Johann Sebastian Bach Dobženi. Iz sodelovanja je zraslo prav posebno prijateljstvo, v katerem učenci, učitelji in vodstvo obeh šol dihamo kot eno. Na to smo v Brežicah izjemno ponosni. Drazí přátelé, dnes večer jsme spolu společně vytvořili něco výjimečného. Když otevřeme svá srdce hudbě, hranice mizí, zůstane jen propojenost. Právě takové propojení nás již více než 20 let spojuje se základní uměleckou školou Johanna Sebastiana Bacha Dobřany. Ze spolupráce vyrostlo opravdové přátelství. V němž žáci, učitelé i vedení obou škol dýchají jako jeden. Na to jsme v Brežicích nesmírně hrdí. Slovenski večer, ki smo ga z vami delili, je naš poklon vam, prijateljem, ki ste postali del našega doma. Zadnja pesem, ki jo boste slišali, Tam, kjer sem doma, nosi v sebi bistvo tega občutka. V njej je veter, ki nosi pozdrav gora, jasnina neba, poti v gozdove, vino, ki prebudi pesem in reka, ki odnese skrbi. Pesem napravi, da je dom kraj sreče, kraj želja in sanj in da ga srce nikoli ne pozabi. Slovenský večer, který jsme s vámi sdíleli, je naším poděkováním vám, přátelům, kteří jste se stali součástí našeho domova. Poslední píseň, kterou uslyšíte, Tam, kde jsem doma, v sobě nese celé jádro tohoto pocitu. Jemný vítr, který nese pozdrav hor, jasná obloha, cesty do lesů, víno, které probouzí píseň a řeka, která odnáší starosti. Píseň nám říká, že domov je místem štěstí, místem přání a snů a že ho srdce nikdy nezapomene. In prav to želimo povedati nocoj, da se pri vas počutimo kot doma. Ko smo z vami, je Slovenija bližje, pesem močnejša in prijateljstvo dragocenejše. A právě to chceme dnes večer říct, že se u vás cítíme jako doma.
Když jsme s vámi, je Slovinsko blíž, píseň silnější a přátelství cennější. Kot znak naše hvaležnosti vam prinašamo nekaj slovenskih dobrot. Naj vas ob teh preprostih, a iskrenih darovih vedno znova spomni, da imate v Brežicah prijatelje. Zato vabim ravnatelja Honzo, da prevzame to simbolično darilo v zahvalo vsem vam na osnovni umetniški šoli Johana Sebastiana Bacha Dobžani. Přinášíme několik slovinských dobrot. Nechť vám tyto prosté, ale upřímné dary vždy znovu připomínají, že v Brežicích máte přátele. Proto zvu ředitele Honzu, aby převzal tento symbolický dar jako poděkování všem vám na umělecké škole Johana Sebastiana Bacha Dobřany. Iskrena zahvala gre tudi veleposlaniku Republike Slovenije v Pragi, gospodu Alešu Balutu, ki je s častnim pokroviteljstvom podprl nocojšnji slovenski večer. Tudi za vas smo pripravili nekaj dobrot iz naše prelepe Slovenije, kot simbol naše bližine in povezanosti. Také velvyslanci Republiky Slovinsko v Praze, panu Aleši Balutovi, který přijal čestnou záštitu nad dnešním slovinským večerem. Právě pro vás jsme připravili několik dobrot našeho krásného Slovinska, jako symbol naší blízkosti a propojenosti. Dragi prijatelji, ko bo nocoj zadonela pesem Tam, kjer sem doma, naj vas spomni, da dom ni le kraj. Dom so ljudje, toplina in prijateljstvo. In s takšnimi prijatelji, kot ste vi, je biti doma še lepše. Milí přátelé, až dnes večer zazní píseň Tam, kde jsem doma, ať vám připomene, že domov není jen místo. Domov jsou lidé, teplo a přátelství. A s takovými přáteli, jako jste vy, je být doma ještě krásnější. Hvala iz srca in lep slovenski večer še naprej. Děkujeme ze srdce a přejeme vám krásný slovinský večer.
Saj tam, kjer